Vamos allá. Morena. Ay, morenita, ¿tú qué sabes? ¿Por qué no me esperas aquí? Pues soy el viento que acompaña, soy la luz que vive aquí. Ay, morenita, ¿tú qué sabes? Andar las ramblas bajo el sol. Pues soy el puerto, soy la brisa, soy Colón, no tengo prisa. The sun is here, one beer smells like kiss. One way, there is no end, one day. The sun is here, one beer smells like kiss. One way, there is no end, one day. In Barcelona, the sun is here, smells like kiss. There is no end, in Barcelona. The sun is here, smells like kiss. There is no end, in Barcelona. Son tantas horas, tantos viajes. Son mil espejos, son mil trajes. Con tantas curvas verticales, se esconden todos los portales. Son los reflejos, son cristales. Son tantas cosas, tantos males. Son mil historias, son mil besos. Son tus heridas, son mis huesos. The sun is here, one beer smells like kiss. One way, there is no end. ¿Sabes por qué me esperas aquí? Soy el viento que acompaña, soy la luz que sigue aquí. Morenita, ¿tú qué sabes? Santa ramas bajo el sol. Soy la brisa, tengo prisa, soy Colón, soy Colón. Morenita, ¿tú qué sabes por qué me esperas aquí? Soy el viento que acompaña, soy la luz que sigue aquí. Morenita, ¿tú qué sabes? Santa ramas bajo el sol. Soy la brisa, tengo prisa. The sun is here, smells like it's. There is no end in Barcelona. Dober dan, spoštovani gledalke in gledalci. Kar priznajte, da ste ob ogledu filmčka, ki ga je na ulicah temperamentnega španskega mesta Barcelona posnel naš snemalec Blaž Gregorič, začutili tudi doma vroč utrip. Barcelona je, če se izrazim v duhu pesnice, oder za uživanje življenja. Kalejdoskop raznolikosti, ki jih ponuja prestolnica Katalonije, zadovolji še tako zahtevnega popotnika. Morje in dolge peščene plaže, bogata arhitektura, muzeji in galerije, okusna hrana, zabava za vsak okus in vsak žep. Več o tem vročem španskem mestu nam bo povedal turistični vodič Rado Šuštaršič iz Kompasa. Rado, pozdravljeni. Dobar dan. Pri kateri številki obiska Barcelone ste nehali s štetjem? To je že dolgo časa nazaj, tako da ne morem več reči res, kolikrat sem bil tam. Prvič sem Barcelono obiskal službeno. Ampak jo imate pa že kot v žepu. Leta 1988, od takrat, od leta 90 naprej, pa potem redno hodimo tja s skupinami. Tudi pri Slovencih se mi zdi, da je Barcelona vse bolj priljubljena destinacija, vsaj za nekaj dni. Ne grejo tako na počitnice, ležanje, branje knjige, uživanje zraka? Ja, tisti, ki si želijo počitnic, tisti gredo bolj na okoliška turistična področja, na Costa Brava, Costa Dorado in na druge dele španske obale, medtem ko v Barcelono gredo pa tisti, ki si želijo doživeti mesto, ki si želijo videti znamenitosti. Mesto ima res kaj ponuditi, da ne bo pomote. Predvsem je zelo bogata arhitektura, od tiste klasične do gotske, do modernizma. Zelo bogato zgodovino ima to področje. Tudi in predvsem ogromno je res zavideti. Že sama glavna ulica Rambla je tisti del mesta, ki živi praktično skoraj ves dan in vso noč. Vedno ogromno ljudi na njej, ob njej prve znamenite panače. Ampak je pa pravzaprav videti zelo veliko mesto. Nekaj smo posnetkov videli z višine. Ja, v bistvu Barcelona je po velikosti, predvsem po številu prebivalcev je ogromna, ima 2 milijona prebivalcev, samo mesto.
Je pa omejeno nekje to, ta del mesta, tako da na vzhodni strani je reka Elbezos, na zahodni je reka Lobrega, na severni strani je gora Tibidabo, ki nekje Barcelono tudi ščiti pred hladnimi severnimi vetrovi. Na južni strani pa Sredozemsko morje. 365 dni je primeren čas za to ogled sigurno, Barcelone. Ni praktično letnega časa, kadar, ko Barcelona ne bi bila zanimiva ali pa primerna za obisk. Vedno je lepo, predvsem je zelo ugodna klima, imajo okrog 280 sončnih dni na leto in če imamo, kadar imamo... Kdaj imate prvi izlet? Naslednji teden praktično se, začne ta prvomajski, se začnejo prvomajski odhodi, najprej z avtobusi, nato z letali. Drugače pa preko celega leta dejansko, mogoče kakšen tam v januarju, potem po novoletnih praznikih, da je malo predaha do sredine februarja, potem pa praktično spet do novega leta so odhodi na naših prodajnih mestih in v katalogih lahko najdete ogromno teh variant. Tridnevne, štiridnevne letalske, potem so pa avtobusni, kombinacija avtobus-letalo in pa tudi nekateri gredo na pot z avtobusom, kar je sicer dolga pot, nekje 17 ur je vožnje, ampak se splača, se splača, ker Barcelona ne samo, da ima veliko za pokazati, je tudi, tam je tudi odlična hrana, poznani so te vse tapasi. Vse to zaupamo paelja, našim gledalcem rado. Vse to, pa tudi vas še zaslišim. Me zanima res, kaj vse si lahko ogledamo v tem prečudovitem mestu. Pravijo pa, da kdor obišče Barcelono, v njej brez dvoma začuti svetovljansko vzdušje, mešanico življenjske radosti, potrebe po svobodi in veselja do umetnosti. Takšno je tudi sporočilo z katalonskih ulic, kjer vrvi od življenja, mladi življenje dojemajo kot en karneval, ki se nikoli ne konča. I would recommend to meeting local people, because of course there are a lot of interesting sightseeing or whatever, but usually when you can go deep into the cities, when you meet local people and they show you like some hidden places that no one knows about it, only us. So that's the point. Just come here, ask for some random places. Dali, Miro, Picasso, Gaudi, to, da številni sploh ne opazijo vse te odštekane umetnosti, saj imajo oči le za eno svetišče. Camp Nou. V Barceloni zagotovo ne moremo mimo slovitega nogometnega stadiona in kluba, znanega kot Barsa. Ta svoje tekme igra na stadionu Camp Nou, ki je največji nogometni stadion v Evropi. Sprejme 100 tisoč gledalcev. Prvi zvezdnik kluba je Argentinec Lionel Messi, ki bo majico Barcelone nosil do leta 2022. Barceloni je v veliki meri pomagal do najuspešnejšega obdobja v njeni zgodovini in je najboljši strelec kluba ter tudi španske La Ligue. Ena najodmevnejših zgodb v športni zgodovini se je začela pisati leta 1899, ko je Švicar Hans Gamper, ki je v Barceloni delal, skupaj z rojaki in nemškimi, angleškimi ter seveda katalonskimi prijatelji, ustanovil nogometni klub Barcelona. 120 let pozneje je FC Barcelona institucija, ki ima na družbenih omrežjih 200 milijonov sledilcev. Zanjo pa naj bi po nekaterih ocenah po vsem svetu pesti stiskalo skoraj pol milijarde navijačev. Zadnje desetletje je najuspešnejše v zgodovini Barcelone, ki jo je do lovorik tako v Ligi prvakov, španskem prvenstvu in pokalu, kot na svetovnem klubskem prvenstvu vodil danes 30-letni Lionel Messi. Za številne nogometni bog, ki se je pri 13 letih iz argentinskega Rosarija preselil v Barcelono. Danes je Messi tretji najbogatejši športnik na svetu, v letu 2017 je skupaj s prihodki iz oglaševanja zaslužil 65 milijonov evrov. A Barcelona ga seveda z lahkoto plačuje s suhim zlatom. Prihodki kluba so v sezoni 2016-2017 znašali rekordnih 708 milijonov evrov. Predsednik Jose Bartomeu pa napoveduje, da bo proračun kluba leta 2021 znašal že milijardo evrov. In tudi tako Barcelona upravičuje slogan Več kot klub. V Barceloni se govori katalonski jezik in zagovarja bitka za neodvisnost Katalonije. Bitka, ki zna biti v nogometnem svetu tudi dvorezna, a Barcelona je v svoji zgodovini že preživela tudi diktatorja Franka.
Ja, ob gledanju dosežkov tako velikega mojstra žoge se zagotovo prileže odlična hrana. Kot je raznolika kultura, je Barcelona seveda nekaj posebnega tudi na področju hrane. Iz navdušenja nad odlično špansko kulinariko, temperamentnimi vini in druženjem je nastal koncept Španska vas. Prvi španski ulični bistro v Ljubljani je to. In zdaj nasproti sebe pozdravljam Jako Peterca, soustanovitelja Španske vasi, in Šejlo Okanović, vodjo kuhinje. Draga gosta, dobrodošla. Živo, živo. Kako se reče živjo pozdravljena v španščini? Ola. Ola. Torej, kaj bomo ola naredili, Šejla? Danes bomo kuhali špansko tortilo. Aha. Atletico. A to je po klubu ali kako je to? Ja, to smo mi malo poimenovali tako, da je bolj zanimivo. In Jaka, kaj so glavne sestavine? Če malo opišemo to špansko kulinariko, se mi zdi, da je vendarle to tipična smer sredozemske mediteranske kuhinje. Ja, vsekakor. Zdaj, danes bomo pripravili zadevo, ki jo mi imenujemo pomleta. Nekje med pito in omleto smo naredili neko skovanko. Gre pa dejansko za tortiljo espanjolo. Obogateno še malo z mesom, s tartufato, tako da je še malo bolj, bi rekel, okusna. Je pa to tak klasičen tapas tudi praktično po celi Španiji se to jedno. Kaj so sicer, Šejla, glavne sestavine španske kuhinje? Verjetno kakšne začimbe, olivno olje? Olivno olje, česen, paradižnik, rdeča paprika, so tako reči ta glavne sestavine. Ampak se mi pa zdi, da so Španci podobni pri prehranjevanju, ne, kot Italijani, to je za njih cel dogodek. Več kot jih je za mizo, boljše se imajo, ne. To ni tako kot pri nas, ko imamo, ne vem, 30 minut za malico, kosilo, kakorkoli, pa na hitro zmečemo vase in gremo naprej na delo. To pri njih kar traja, ne. To je ena od zadev, ki nas je v bistvu navdušila, da smo se sploh začeli ukvarjati Španijo in njihovo kulinariko. Sama tapas kultura, se pravi, vedno, ko se nekaj pije, ko se druži, se tudi nekaj je zraven. Recimo, kosilo v službi ima tudi 2 ure traja. Ne? Pa ne glede na to, da pridajo kasneje zaradi tega domov, jim to toliko pomeni in dejansko znajo uživati v tem. No? Tako da nas je to kar navdušilo. Ne? Odraz od tega je pa tudi seveda celotna njihova kulinarična ponudba, same sestavine tudi in tako naprej. Ne? Veliko imajo verjetno tudi morske hrane, ne? Ja, to pa iz severa Španije, predvsem prihaja iz Galicije, Baskije. Eni pravi, da so to najboljši morski sadeži na svetu, verjetno to vsak zase, ne? Ampak dejansko so zelo, zelo dobro zadevano. Tudi na podeželju v srednji Španiji se je, ne vem, sipa, bi rekel, kaj na neki vasi, recimo. To je za njih čist normalno. Ne? Kaj pa, kar se tiče pijače, sangrija, vino imajo odlično, pivo tudi? Tudi, ja. Pri njih je tako, da verjetno zaradi vročine se pije, bi rekel, bolj manjše kozarčki piva, se reče kanja. Potem vino, seveda njihovo je zelo znano in če zdali bolj tudi popularno v teh višjih krogih, bi rekel, ne. Rdeče vino sploh, tudi mi sami prinašamo iz podeželja tudi vino v Slovenijo. Sangrija je pa itak ena taka zadeva, ki je vedno prijetna. To pa, če greš v Španijo, pa ja, moraš to poskusiti. Tako je, ne? To je, mislim, da je po celi Skratka, Španiji. Zdaj ugotavljam, zakaj imate napis Ljubezen gre skozi želodec, ne? To za Špance zagotovo velja. Ja. Kako se to prebere, da se jaz nasmešim preveč? A las mujeres se la conquista por el estómago. Torej, ljubezen gre skozi želodec v španščini. Vaju, pustimo nekaj trenutkov pri pripravi te tipične španske jedi. Mi pa nadaljujemo s predstavitvijo Barcelone. Katalonci so eden od evropskih narodov, ki nima lastne države. Sredozemski narod z dolgo zgodovino se je lani na referendumu odločal o neodvisnosti državi Kataloniji. Pot, ki jo je Slovenija prehodila pred 27 leti, je tam bolj trnova in negotova. Še danes trdoto španskega režima spremljajo protesti na ulicah. Slovenija je za nas vzor, pa je kar pogosto sporočilo, če govoriš s Španci, tako sporoča tudi Helena Boada, žena Jake Lakoviča, nekdanja slovenska košarkarska reprezentantka in predvsem ponosna Katalonka s potnim listom obeh držav. Katere razlike med obema državama pa so jo najbolj zaznamovale v letih bivanja pri nas? No, y estamos hablando de dos ciudades que tienen un clima muy, muy diferente.
sobre todo en invierno, cuando en Eslovenia tenéis prácticamente siempre nieve y hace frío y llueve. En Barcelona casi pocas veces llueve y la nieve muy, muy ocasional. Entonces, esto propicia que la gente salga más a la calle, que interactúe más a lo mejor, ¿no? Porque las situaciones se dan así. No sé, si tienes hijos, pues claro, ayuda el buen tiempo para poder hacer muchas actividades outdoor. Y bueno, en cuanto al carácter, creo que esto influye pues a que la gente de Barcelona es un poco, a mí me da la sensación que sobre todo en invierno es más abierta, ¿no? Ja, človek v Barceloni skoraj na vsakem koraku občuti temperament ljudi, ki je tako značilen za sredozemske dežele. Prepletanje različnih kultur in sprejemanje drugačnosti daje mestu posebno privlačnost in ga v zadnjih letih uvršča med ene najbolj priljubljenih turističnih ciljev. Rado Šuštaršič je prava oseba za debato v Barceloni. Koliko Slovencev tako približno čez palec na leto odpeljete v Barcelono na ogled največjih znamenitosti? Slovencov mislim, da letno obišče Barcelono tam nekje okrog 5000, mogoče kakšno leto malo več, kakšno leto malo manj. Je pa treba poudariti, da Barcelona ima res ogromno teh znamenitosti, ki si jih je treba ogledati. Prej sva omenila že Ramblo, tole recimo zdaj imate konkretno panoramo mesta z glavno ulico. Ampak glavna je pa Sagrada Familija. Sagrada Familija, Antonio Gaudí. To vsak obiskovalec, ki pride v Barcelono, si pogleda, čeprav nekateri samo zunaj, ker moramo vedeti, da je obisk zelo velik in se je treba prej najaviti, če hočemo imeti. Ampak kakšna zgodba stoji za gradnjo? Tole je park na sliki, tudi Antonio Gaudí. Tole je pa gora Tibidabo. Na Tibidabo je velik zabaviščni park s čudovitim pogledom na mesto. Potem, kar je treba videti, recimo tole La Pedrera, znamenite palače Antonija Gaudija, La Pedrera in pa Casa Mila, tole je Kolumbov spomenik v pristanišču. A je kje Rampla na fotografiji? Verjetno, da je tudi nekje, nisem zdaj čustil. Ali bom pohitila? Evo, tole je obaljni del, desno dol je Barceloneta. To je tudi ena, to ne. No, tole je Casa Batlló, ta desno, to je zopet Antonio Gaudí, zraven je Ametlerova palača. Tole je katedrala v Barceloni, gotska katedrala, v gotski četrti Barrio Gótico. Drugače pa naši obiskovalci redno obiskujejo tudi barcelonski akvarij, ki je najlepših v Evropi, pa tudi v svetu. Potem stalno obiščemo tudi hrib nad mestom Montjuïc z olimpijskimi objekti. Se upravičujem, Rado, ampak se bom spet vrnila na to Ramplo, ker se mi zdi, da jo vedno vsi omenjajo, ko pridejo nazaj z Barcelone. Ja, zato, ker na njej vsak, tam pa sigurno vsak, ki tja pride, ne samo, da se sprehodi, ampak tudi doživi en del Barcelone. Ker tam je vedno živahno, zraven ob stranih je nekaj trgovinic, veliko lokalov in Rambla je dolga tam 1200 metrov približno, začenja se na glavnem enem od dveh glavnih katalonskih trgov, na katalonskem trgu in se počasi skoraj neopazno spušča proti obali, proti Kolumbovemu spomeniku. Rambla tudi omogoča zelo enostavno, orientacijo, ker Rambla je tista, kamor se v bistvu vse steka in tudi za turista, ki pride v mesto, je zaradi tega orientacija zelo enostavna. Tudi, če greste kam od glavne ulice v stran, še vedno se ulice proti morju enakomerno spuščajo. Zdaj bi je jasno, Rado, zakaj mi moramo jeti s kompasom na ogled, sploh, če imamo samo kakaj 3-4 dni na voljo, ne. To je, mora biti res dobro organizirano in da te vodi nekdo, ki ve, kam je treba iti. Ja, treba splanirati ogled, ker vi ste lahko en mesec v Barceloni, pa Barcelone ne boste videli. Jaz prihajam tja 30 let, pa še odkrijem kaj novega, ker nas včasih namestijo ali pa v kakšen drug del mesta, ali pa gremo enostavno za to, da vidimo še nekaj, česar še nismo videli. Ampak tisti glavni deli, v srednji deli Gotska četrt, potem Rambla z okolico, pa Olimpijska četrt, pa Barceloneta in pa Porto Olimpico, to je stalno v programu vseh skupin. Rado, hvala lepa. Naslednji izlet je torej Barcelona. Hvala. Tudi zame verjetno. Hvala lepa.
A vsaj v nečem ima življenje v Ljubljani prednost. Poglejmo, kaj nam je zaupala Katalonka Helena Boada. La gente de Ljubljana es como más familiar. También se da la situación de que en Ljubljana muchos hijos viven en casa de sus padres o arriba o abajo una casa pareada, pero muy cerca. En Barcelona no es tan así, es una ciudad muy grande. Tú puedes vivir en Barcelona y tu familia en otro pueblo o ciudad, a bastantes kilómetros de ahí, lo que, claro, no te da tanto tiempo, ¿no?, de estar con ellos. Ja, zato pa se Španci radi družijo ob hrani. Vsaj po družinskih kosilih smo si recimo podobni, ali ne? Kaj meni ta vidva, Jaka Šejla? Ja, zagotovo, no, to takrat si recimo, španski da tudi mi vzajemo časa. Španski gosti, naprimer, niso toliko časa pri vas, ne, malo bolj hitijo. Problem je recimo za malico med službo, pa ure, ne, to je zelo kratka, ne. Ker španska malica zgleda dve predjedi, glavna jed in še sladica in ponovače kozarc vina zraven. Je to čist normalen menu del dia, se reče. Ne? In potem menu. Še klepet, ne? Ja, dve ure. Ki je obvezen. Ampak pripravljate torej tipične španske jedi, to pomeni, da se potrudite tudi, da kakšne sestavine dobite direktno iz Španije. Ja, zdaj, kar se tiče predvsem sestavine, bi rekel bolj za tapase, ne vem, jamon serrano, se pravi pršut, sere zorjene, olive, tudi neko olivno olje in tako naprej. Te stvari sami prinašamo iz podeželja. Zdaj, za te sekundarne sestavine, zelenjava in tako naprej, se pa nekje na slovensko podeželje zanašamo. No. Tako da je to nek tak špansko-slovenski miks podeželja. Ne. Jaz imam za vse, ki se spogledujejo z idejo, da bi šli v Španijo, predlog, da se najprej ustavijo kak dan ali dva pri vas, malo poskusijo tipične španske jedi, tako da bo potem odločitev v Španiji lažja. Vsekako je vabljeni. Hvala lepa obema. Takole torej izgleda končno pripravljena ta mešanica med omleto in pito z originalnim naslovom. Tortilla Espanjola. Tortilla Espanjola. Hvala lepa.